Dobrodošli v novi epizodi Kuhajmo z Malinco. Danes imamo eno tako zelo posebno, misteriozno gostjo, Alenko Troglič. Sem prav naglasila, sem. Res težko, ne? Res je taka netipična slovenska youtuberka, misteriozne vsebine, umori, pogrešane osebe. Odkot ideja, da začneš snemati take YouTube videe? Ne vem, očitno me te stvari res pol zanimajo, ampak fora je bila v tem, da sem jaz enkrat objavila video 5 krajev Slovenije, kjer straši. Aha, ok. In pa sem ugotovila, da mene to itak ful zanima in folk je to ful gleda in sem bila tako, ok, pač ena plus ena, ne, ja. Mislim, logično bom o tem snemala in še vedno to delam. Ja, ja. In pa pol tematike, kaj na podlagi česa pol zbiraš, kaj se odločiš za nov video? Fulkrat to naredim, da dam glasovanje na Instagram, ker povežeš Instagram lepo za YouTube-om, community skupaj povežeš, da smo itak alieni se imenujemo in pač oni glasujo tist, ker hočejo videti, dajejo mi ideje in nekako se vse ful lepo poveže. Ja, ostane taka zadeva. Je zanimivo, no, res, a veš čisto, večinima so vse beauty, fashion, to in pa priješ ti in čisto rastureš sceno. Mislim, a veš, ne, ful se mi zober zdi, da se danes kolajo neke take niše, ko jih večina ne zazna, oziroma misli, da mogoče spoh niso aktualne, ampak v bistvu ful veliko ljudi take stvari zanimajo, ne. Ful, zato mi je pa po moje tudi uspelno, ker mečkam drugače vse skup, kličajo me pa v bistvu scary slovenske youtuberke, tako da. Takrač nisem toliko scary, v redu sem. Aha, to imaš tak naziv. Ej, Nastja, dan si mi dala nože tle, tako da. Ja, se je malo strah postajaš, če je bilo to smiselna poteza. Jaz sem te vprašala, kaj bi mi te pripravljale za današnjo oddajo in tvoja ideja je bila, med drugim, se si mi par stvari si mi poslala, ne? Ja, par stvari si me vprašala. Ja, par. Kako se mora izgledati? Pokeball. Pokeball. Dajte vi odspod komentirati, pa napišite tako, kakor ne bi se beseda izgovorila, ker mi pač ne vemo to. Ja, vema sem, da je pač nek poke, kakorkoli že. Poke? Poke, mogoče poke. No, it's a mystery. Ja, sem pa pogooglala, da je gre v bistvu za havajsko jed in da je ta poke, karkoli že, pomeni razrezano na male koške. To je v bistvu neke vrste solata. Kje si se pa ti prvi čeda pri nas? Sloveni, ja. Mislim, kje si spoznala to jed? En fant me je pelal na date, pa mislim, da sva šla v Vido, restauracija Vida. Aha, ja. Tu je nek tam gornji trg, nek tam okrog. Ja. Kada ja tam? Tam. In potem si to naročila in si vantala duša. No, on je rekel, da moram to probati. Probati, pa bi dobro. Ne, ful je dobro. Sem načeloma, mi nemo dati zelo neko bolj vegansko različico. Drugače na mest mi dala gor tofu zelišni, drugače pa lahko na mest tega ponavadi uporablja surovo meso, ali je to surov losos, ali je to surova tuna. Ja, teda. To piščanc včasih. Tudi piščanc, ja. Pa zelenjavo oziroma uporabite karkoli imate doma, ponavadi se nekak avokado gor. Sezam je značilen za to solato. Mango. Ja, mango, mi da bomo danes uporabljali, da se lahko povemo v bistvu. Solato, paradič, korenček, pa kumaro, mango, avokado, humus. Bomo dali na mesto maksa, da ne delamo priliva, bomo dali v bistvu kar humus gor, malo limone, malo tofuja, paradižnik, imamo še kvinojo, velika se dela z rižem, pač da se da kot riž v spodi, pa se pol gor nadevajo stvari, mi da bomo danes naredili za kvinojo, pa sezamova semena. Teda, to so sestavine, poljubno zbirate, kar imate pač doma. Zdaj mi ti sem povedati, ali človek od tega ne ješ? Vse jem, sam vem, da je treba kvinojo ful dobro prati. A ja. To. Glavno, da jo ješ. Lej, edina stvar, ki mi moramo zdaj skuhati, je tale kvinoja. Jaz bova oprale, skuhale. A ti to kar nameraš, nauč. Ja, kak pa ti? A tehtaš? Ne, sem vedno preveč trudim. A ja, ne si paš, ja. Pa se imaš pa še za drug dan, si to ostane, le? Ja, mene pa še več isto drug dana, veš. A ja. To je bistvena razlika. Tako da, imamo to in mi ne dale kvinojo kuhati in potem imamo en poseben izziv danes in sicer bo vsaka pripravila svojo. In kjera pripravi lepšo. Nisem še imela takega izziva. Ti si prva in spomnila sem se, kako si prišla. Se mi je zdjela, da bi bila taka več, da bi skrila taj vno oseba. Ja, ja, ja. A veš, mogoče bo tak umor gor na krožnici, ne? Veš, ne. Zdaj si pritisk dala name, prej sem bila tako ful bo lepo, ful bo kaj, zdaj sem bila na Masterchefu in sem pač mislila, da imam že neki vizijo o tem, kako mora lep krožnik zgledati, ampak zdaj si rekla, da moram gledati, kako mora in si me zmena.
Okay. Ja, le, lahko jim tole dala, da ne bo tole motlo, bo ma dala tole kljeno. Ja, v tem kot kaš. Ja, ja, in tako je. Zgleda tako krhko. Ne, ne. Ok. To je ta, kaj že? Ne vem. Ne, aluminij. Kaj je to? Neki, kar zdrži vročino. Ja, neki za kuhanj. Dobro se ima treba spomniti. Ok, to je to. Ja, ne, ja, greva kar začeta, ne? Je rezat. Okay. To je tvoj krožnik, to je moj krožnik. Jaz sem v meski vprašala, tak, da se boš malo zmedla, da ne boš pač tako fajn pripravila. Kuk je to, ne? Noš, ne, tebe malo večjega, ko si boš malo možavaj. Navaja na te, da jaz predlaga. Malo bo tudi tole vzorca, ne, kak naj bi toč zgledalo. Tega ne bom gledala domišljena, ne, da je svoje. Ja, čakaj, tukaj mi se vprašanja še zate, to bom možno. Je, da mi jaz to kar vse na pol, da mi dve vsaka... Ja, škaj še radim, jaz bom korenček kar naribala. A ja, se že odločila, v redu. Ja, ja, ja. Toliko malo kreativno. Ja. Ček, bom dala ves na pol. Dakle, ja. Vzajem si to, kar rabiš in ne, akcija. Ej, poleg tega, ne, da si youtuberka. Sme že imamo tudi začela. ne, ne, moram se zdaj vprašati stvari. Gledal se zdi, kako zanima. Zdaj, jih pol zanima. Ja, no, mislim, da sem tako fajno predstavitev dala, veš, da vzaj si išli na YouTube pa pogledali, kaj ti snemaš, kako ne? Kako diče jaz delam. Ja, kaj je to za ena? Škaj me zanima? Dobre. Zanima me, poleg tega sem prebrala tudi, da se ukvarja s fotografijo. Sem se ukvarjala s fotografijo. Ja. Yeah. Torej se ne več. Niti ne. Aha, okej. Okay. Ne. Zakaj pa ne? A je zdaj pač fokus? Zaradi tega, ker imam eno bogo kamero, ko mi še skup stoji in jo uporabljam za to, da je nastojalo in da me še uspe kdaj pa kdaj posnetka govor. Aha, okej. Okay. Ne, drugače pa, to je bilo res včasih huno moja strast. Res sem rada to počela. Ti veš, kako je to, ne? Od človek za kamero. Za kamero, človek za kamero. Ja, in pa sem počas nehala. Aha, teda dejansko zdaj fokus je YouTube. YouTube, ker prej jaz lej te koščke. Ne, nisi ful tanke, ne, jaz sem nagleda kockice, veš. Ja. Smart. Ja. Čak, jaz bom to skoraj enom pa naredila. Ja, veda. Okay. Lej, teda ne bomo imeli isto, veš, ne. A kaj ima polno ocenjevanje? Uživim, kva bom. Aha, okay. Se že, ta tako mala rilica se je že prebudila. Se je že prebudila. Po mojo, zdaj naprej bo skozi tekmovanje z Nastjo. Kuharsko tekmovanje. Ne, sam si pove, a si že res kuhala kdaj kakmo video? Po mojo, da ne. Nočemo tega. Ne, pa drugač kuhaš. Kako si ga si prebudila? Ne, drugač, ja, jaz si kuham, ampak ful simple, ker načeloma dokaj zdrav jem. Jaz sem ena izmed unih poje, ne vem, ko spice, pa ima drug dan 5 kil več. Aha, res okay. Se poznaš. Ja. In vem. Pač... Ja, si tam. A res? Ja, res. Sam ti ful športaš, ano? Ja, pač se, če ne, bi smela na čisto, še moram. Moram športati, da lahko jem. Ja, jaz sem rekla, rajš ful športam, sam da lahko jem, veš. Ja, to je lahko nauk bolj smelice. Ja. Ja, torej, ja? Uježi ja. Tam vizija, kak si rekla. Mislim. Ja, in si v bistvu skuham tako, da imam, ne vem, eno glavno sestavino, recimo jaz obožujem sladek krompir. Aha. Si ga, ne vem, popražam ali kakorkoli že, tukaj, da je res okusen, začimbe in pa je dodajam sam zdrave stvari, njem zelenavo, tralala. In da lahko tega pa je ful pojem. Ja. Jaz sem lačen. Ja, pač razumem. Zato je pa kaj kula, veš, kaj je tako zdrav, pa ful stvari nametanih in kaj enkrat imaš rad zelenavo, je to Teda, pač pa pa sladice pa to, si taki pripravljaš, ali se probaš pol čim bolj izogibati? Jaz nič ne pečem. Nič ne pečeš. Zato, okay. Sem ti rekla, da sem... Kaj pa ješ? A, od sladke? Ja. Sem ti napisala, veš, da imam ful rada brownie. Uh-huh. In poj ta isti dan se me toliko zalušil, da sem si ga naročila prek dostave. In je bil basically samo čokolada, tako nebeški. Res je bil dober. Se ti reč, brownie se ful enostavni se naredi, veš? Zmahal, da je samo. Verjamem. Ne vem, če ga bom. Videla sem ga v enju daj kuharski, sem ga s filmom delala in je res tako 5 minut. Veš, ko misliš čas, kakaj stvari, da so tako težke, pa ne, za pripraviti, pa ko začneš nekaj delati, vidiš, da je to tako ful easy. No, in sej verjamem. A špaj tudi fora, jaz sem v garsonjerci in imam tisto eno bogo pečico in kuk enkrat kuhaš, pečeš, imaš poj tisto von not in tisto vrčino not ful ob časa. A sem ti vas paradajs vzela? Ne, sem ti dala zviš nazaj, sem videla, da sem mogoče malo pretiravala, da sem nekaj, da moram dati nazaj. Ne bi imela istih pogojev kot jaz. Škaj ima najboljša stvar na svetu? Tvoji noži. Se vreda?
Ja, ja. Ja, ne, ja. Nema moje još kaš. Ne možem. A brusiš to? A veš? Je posidela. Sam mogoče je problem, ker nimam fanta trenutno, že te stvari zelo. Ja, no, boba, a veš, samo se to moš na glas povedati, a veš, da se potem najde tako. Nimam fanta. Oči, ja. Kaj? Ja, pa mislim, ej, a ne sam to bar je, to me brezniva. A si te daj, kak fan prestrašil, gledam to, kakve osebine snemaš? Ja, po moje, da ne osebine, ampak mene so strašil. Jaz sem ena zmed unih ženska, še imam mi za kugel. Ker prizna, da smo pa ženske lahko res težke. Ja. Se moški tudi, ampak uno. Se smo, mislim, se to mislim, da je kar... Psihološki napor včasih. In jaz to pač vem in rabam enega kot to. Shandlo. Se bo, vedno se najde pol. Ta pravi. A se ti strinješ? Vse po svojem času. Vse ste še mlada, jaz sem svojega pravega radila pri 30-ih, lej. A res? Ja. Čak, koliko časa se poznate se pravo? Dve leti. Oh, ja. Pa že kar poru, evo, to pa je ljubezno. No, vidiš, to je ško, vse ko prije pravi, pa gre vse hiter. Ne? Ful lepo. Sam časih ga kar dolgo iščeš. Zdaj spremljajte, ko nas je vsa lepa, pa poročno oblekceva. Ja. Kakšna boš? Roza, kako vprašanje. A res, ali kva? A tako malina gor? Ja. Ne, malina ne bo. Sem šla v poročni salon in sem med 500 oblekami je bila ena roza in jaz sem si seveda izdala to. 500 roza. Ne, a tu si bila, kje si bila? Tu v Ljubljani, kaj je poročni kotiček. Res. Ja, ja. Tako da, ja, roza obleka bo. Čisto, v mojem stilu. Ej, kakšna je bila deklišna? Zelo, ful fajna. Šmala je bilo stradno, kakve pizderije, ne? Ja, ampak so, je rekla Andreja, ki moja priča, je rekla, veš, jaz sem še tudi poročila in vedna, če mi zdaj ste pizderije nagledala, bom dobila vse vrjeno. Teda mi je ful, so bila tako ful easy, šla smo res na samo, imela smo se ful fajn. Ampak sem bila, ful fajne igre, to so mi pripravljali, ful zabavno, ni bilo pa nič takega. No, to so tako res grozno. Ja, veš, da bi mogla neke bederije, meni to ful, da sem ne bilo nahoj, da bi mogla kaj prodajati, veš, če se tako moši tvoj sredi Ljubljane, tako da sem mogla Filip. A ne, to je tudi tvoj job. Ja, se gli zaradi tega, da moram še na svoji dekliščini to pol početi, ne, je bilo to bedno. Malinčine zelo, ja. A te našo kvinjo je vzelo moče. Ja, Filip danes zjutri so prišli po njega. A res? Ja, na fantoščino, teda so šli zjutri, so bili v pol sedmih, so se vrgli 7 fantov na poslo in da sem bila spodi pod kotro, ker sem mislila, da me ni, ker me niso videli. Ja. In pol smo jim je film zajtrk pripravo in so šli v Ljubljano, mogo rogličke speči in so šli v Ljubljano, prodajati rogličke na trg, mislim tam na... A on pa mora prodajati. Ja. On pa ne bo ušel v tej vsebi. Ne, žal, okay. Žal ne. Prav mu je. Ja, se sem ste rekli. Na izkusija, viš, kak je pa zakon, težko je, ne? Zakon je, se še ne veš, kva zdi? Se še ne veš, tako govorijo drugi, ja veš, ko so že. Ja. Se ne veš, če bo je, se mislim, da je prav lušno pa zabavno. Ja, isto, no, kaj si. Ja. To se zdaj razume, da so to pa. Ja, se ima pol to. Po malo neke velike spremembe ne bo. Mango, ja, ena sem ga morala lotiti. Ja, lej, jaz sem čakala, če už ti da jesna. Bom jaz avokado, lej pa si razdeliva. Prav. Nima šunga mogoče, ne? Ja, imam. Ejde, dej. Ja, tukaj. Bodmo praktični. Tole, misliš. Tako, to. Evo, izvoli. Sem ga. Res? Tudi le, ful fajn, dragan, za... Stigres, odlično. Svidela se lo master še. Prav tako me je pogledala v moje, to je strah. Ono, kaj, za ima pa drug nož v roke. Ne. E, ti gledaš grubljivke? Ne. Ne. Včasih sem tako gledala pa to, ampak odkar sem s Filipom, Filip se vsega ful boji in ne gledam, a nič, še kakaj akcij pa tega, ne. In dejansko, odkar s Filipom nisem gledala dobenega razlivke, dobenega kakega nadelevanke filma, ki bi se karkoli morili oziroma kakor še nekoli orožja uporabljali, nič. A ne čutiš tega, da, ko pogledaš nek tak film, ki se vsi pokolajo, pa ko je vse ful grozen ali pa ono vred drama na konc, ker je žalostna in si pa je tako, ker konc filma si tako, moj bog, moj življenje je tako lepa, nimaš? Nikoli sem tem razmišljala, sorry. Jaz pa to dobim, jaz pa kar veselja. A zaradi tega imaš in to te krada? Mogoče ne sam zaradi tega, ampak dejansko jaz pa je tako počutam, o moj bog, kako je nam fletan. Ali pa če naredim zdaj video v mučilnih napravah, kaj so jim delali, če so sosedu po vrtu hodili? Mislim, až pa imaš občutek, je pa super je. Le, koliko smo napredovali, vse je v redu. Ja, se to je res, ja. Ne, nikoli sem tak način gledala na te stvari, da bi v bistvu pobila. Mene pa v bistvu res fajn. Zdaj lahko probaš. Mogoče sem ti življenje spremljala. Mogoče si mi. Sam Filip, nečem te pričala to, da bom začel gledati te stvari.
Rečemo, da je to zadnji challenge pred poroko, če se hoče. Malo mi leti. Če se hoče, da je to stvar za... Razumem, bom probala, ti sporočim. Jo, pa da boš to le lepo. Aj, mine kuham akvino, jaz sem že pozabila, tako sem padla v te umore. Umore. Ja, vega taka stvar, ko ti stok ne ješ, naprimer. Zdaj smo dobro, smo dobla. Sih rekej. Ma nisem, škva nisem fan sataraša. Aha, okej. Okay. To je pa ono, jaz obožujem paradajz pa zelenavo, ampak če mi da zran svalke, lupine v svalkih, ne. Lupine v svalkih. Pač ne, hvala. Aha, tako da je niče to. Drugač pa zelenjavo, pa to pa ješ. Ja, želenavo. Želenavo obožujem. Kul. Pa tole mi vrhunsko, škaj mešaš mehan sladko, slano, kiso. Samo što nima veliko ljudi drugače rada, tako da mešaš tako kusete. Je to vrhunsko. Ali pa škva probajte, dodajte... kot te pšanca pekel, mu dodajte peanut butter. Peanut butter. Arašidovo maslo bo slovensko. Ja, evo, lahko bi jaz to tako pokljala, ja. Mogoče. Ja, to je pa res kot dobro. Ko ja, malo maks, rekaš pa tudi doma, da se naredi kar arašidovo maslo, pa malo tople vode, da se fajn stovi, pa malo limone, a pa limete še boljš. Je pa dobro. Ja, jaz malo že pojem, ko sem že račna. Vse prav. Drug dan je za tabo. Jej. Jem. Čekaj, zdaj pa. Zdaj res ne sem tiste slikce pogledati. Kjera? Tiste slikce, veš, da vidim, kako ona to lepo položila, da bi jaz isto. Ne, ne, ne. To mora biti zdaj pač. Ne gledati. Jaz ne vem, kaj ne delam s tim. Nervira me. Jaz bi ga na male koške si narezala, pa bom tako posula zvori. Ti kar daj. Ja, ne bom ti jaz. In da je kradla. Dakle? Kdo bo pa sodo, kva je lepša? Mislim, komentarjih, a ne, ampak ja. Ti tudi lahko. Ja, ti tudi lahko. Lahko on bistvo prvi ocenjiva. Ne, sam bom on za sidro, veš, ja. Ljudi. Ne? Pa bodo pa vsi isto. Itak bo znalo potezimo. Bom jaz isto v komentarjih. Ja, itak čista oba nekaj kamera, pa to, jaz pa pojma nijem čas se pogovarja, pa. Ne? A veš, ne? Pa še sledil ti na Instagramu, ne, na TikTok, veš, da, ne? Zdaj ne smije reči, da ne, ki si mu ti nazaj. A veš? Dakle? Evo, tole imamo. Kvinoja bo kmalo kuhana. A ti že, a kaj? Ne, mislim okay. Še. Ne, jaz moram še dati tofu, pa limono, pa humus, pa kvinojo, pa sezam. Ti si tako malo porcijo naredila. Ne, si še veliko pride. E, okay, ti sam počak. Sam počakam. Ti sam počak. Ok, zelo to sem naredila. Zvečeljen sem pogotala. Zakaj se izvečilim pogotovno? Se vam smeti? Preveč za razmišljati. Mislim, to pogosto počneš drugač. Jaz se ukvarjam s teorijom zarote in pač vem, da zvečilim ne ostane v trebuhu 3 leta, tako da brez panike. Aha, okej. Okay. To so nam govorili, da ostane, da ste izlepi vse. Torej, to ne drži? Ne. Želočna kislina, čist premočno, da bi to predal... Torej, vse razgradi ja. Želočna kislina. Sploh, ne se sekirati, vsi ga vtejte zvečilno. Nekjet sem se. Da, lahko pogotne te čigumi, veš. Nekaj koristnega se pa bomo nas naučili, veš. Malo, če si zmana. Prestanka na luni ni bilo, ne, hecam se. To je bilo. To je bila izmišljotina. Je pa... Ampak kriski pa se pa te stvari, ti naprimer, dobiš te informacije, kaj, narediš te raziskavo na neko določeno temo in potem... Pa pa sam googlam. Na Googlu je tako se in od članko, veš, in od knjige in od vsega. Tako da jaz nikdar nam šlo v knjižnico za to. Ja, to je tak, ja. Simpel. In pač, ja. In to je to. Ja. Ja, in vsi me iščejo, vsi me sprašujo, kje jaz to najdem. Ker mislijo, da so neke bližnjice, pa ne vem, da imam jaz cele stvari spisane, veš, pač... Mm-hmm, ja, ja. Nimam, jaz, pa tudi moje stvari, još, koliko je to nametan. Jaz sem prav uno, ne vem. Jele. Govorim enkrat prej, pa mi v meseci napišem, ne vem, tukaj lahko uno unicorn šalco daš v roke, haha, veš, ker zraven pa še nekaj, mislim, čist sreno, res. Ej, pa si tek kot neka youtuber, kako veliko se jih lotih nekih svojih izdelkov, ne? Nimam še merchandise. Ne? Okay. A razmišljaš o temu? Ja, itak. Nekaj, ampak strah me je začeti. Koliko imaš ti, recimo, evo, predpasnik sicer super, pa imaš pa, ne vem, majico, pa kaj, bo nekaj narobezno in kuj, ne narobezno, ne vem, velikosti menat, pa to, da si skos prisoten, pa to... Ja, neka ja, pač neka odgovornost pa nastane, je. Jaz že k tebi špegam. Zdaj pa jaz pa nisem smela na listi pogledati.
Če ti zdaj še jesam limono. Življenje ni pošte. Ja, vidim. Jaz pa nastavim limone narediti. Ok, takle. Humo še, sezam. Vse smak ide. Vlajem, pri tej, kak smo rekel, poke. Poki bol, ja, veš, to bi lahko raziskala, naprimer, po naslednjem videu. Kako se pravilno izgovori? Dejansko sem to prej razmišljala. Teorija zarote o... Pok bol. Takle, ja, kam imaš pa zdaj kaj v planu naslednji, a že kaj planiraš, kam imaš naslednji video, a nam lahko naprej završa? Dva naprej imam splanirana, ampak itak po moje bo to prišlo ven preden, da prišlo ven. Načelo, ja. No pa se to lahko poveš. Ja, se pravi, prv bo ali pa drug, ne vem, nima veze, vrsten red bo XXXTentacion, to je rapper, ki je bil... umorjen med ropom, pa so valjda te vreza rote, a je to vres, ali se je kaj drugega zgodil, ali je še živ. Aha, je še živ Tentacion, komentirajte. Ful morajo komentirati pa ta video. Pol je pa še, kako bomo ljudje izgledali v prihodnosti? Čez 1000 let, čez 10 000 let, čez 20 000 let. Kako? In kako bomo izgledali? To so ful špekulacije, drugače momenti ne more kar reči, točno taki bomo, ampak načeloma se bomo valjda zvišali, ker mislim, da zvišali bomo, ker mi je naša višina se spreminja zadnjih 130 let že konkretno, ne? In takrat je bil povprečen moški visok, tako kar je zdaj povprečna ženska. In valjda so to še nadaljevali. To velikani bomo torej. Valjda, s časoma bomo ka Hagrida, poznaš to. Kaj čakam? Pa oči bojo večje, pa čelo bo večje. Tle je dilema drugač, ker kao večje čelo za večje možgane, ampak jaz nisem prepričana to. Zato veste veliko čelo? Ja, jasno, vse je jasno. Ja. Sem male, smo pa obe bolj. Jaz nisem to, koliko si ti? 1,63 m. Ej, že sem ugibala danes, prej sem prišla kako visoka in moja glava je bilo zihar 63. Koliko si ti? Jaz sem 67. A ja, pa sem mislila sveč od tebe. A ti? Ma de, no. No, pa tek pravo, si vzal nek ramo, tek gor jaz. Čak, za kaj imaš ti to že vse? Jaz sem že gotova, jaz sem gotova. Čak, Kvinoja nekaj mi pride, okej. Kvinoja imaš tu lej. Ful imaš lepo. A ja, Kvinoja že, ti imaš že narijen, ti mene čakaš, on bi bog. Ja. On moj bog. Jaz sem že lačna. Jaz sem se plačna. Jaz bolj malo govorim, pa jaz vidi gledam, ne? Tole jaz ne bom da, kocki v mojem. Ok, Kvinojca, s čim si ti to naložila? Žličko, lej. Žličko? Tole imam, a ja veš kaj, jaz sem pa pozabila nekaj, pozabila sem mango. To pa bo zdaj. Ja viš, nisem še gotova. Všeč mi je. Tako, nisem še gotova, imam še to. Aha, ti si tava to na sredino. Krotko sem, veš. Kaj? Škole non gledam posoda. Koncentriram se. Drugače pa to res, ful si hiter gotov, ne, drugače, če ne govoriš to govoriš po videu. Ja, če imam vse tako pripravljen, ki nas je vse pripravil, bod moralni. Sve sem mogla vse narediti, tlej. Sve sem mogla pozroditi. Ne, bolj da. Ja, takle. Evo. Enako res upravite vse, kar imate radi in vse, kar imate doma. Ej, a ti to fujo nikoli ne... Popečem. Ne popečeš. Ja, ga tudi, ja. Sem tudi le ful dober nepopečen. Teda, ste v zelišči. Teda ga narab. Laka mi ga pa tudi, po želi. Jo, zdaj sem znala še pa malo mangota, ne preveč. Tako. Ne sem to. Jaz imam. Ful imaš lepo. Hvala. Da sem žučna. Sem imaš v redu, sem imala pa zelo podobno. Sem imaš v redu. Bo za pojest, ajde. Ej, kaj sem še pozabila? Humus sem pozabila pa limono. Humus pa limono. Aj pa sezam. Pa sezam. Tako vsi tako vrat na koncu, gor na mesto makce. Tole sva. Da. Pa, viš kaj še nisi? Avokada še nisi. A, pa res? Ja, avokada ti ga dam tole pripravim, ne? Hvala. Ne znam, mi že pomaga. To je že res ono sočustvovanje z nekom, kaj bi zelo očitno zgubil temu tekmovanju. Čak, a ti še kavico prinesem? A si v redu, dragače? Pa za piti pa res nisi nič povodno od lavške pina. Ej, a škoj je meni vrhunsko... Bo lahko zarc vode. Škoj je meni vrhunska stvar, ki jaz kogak dam k sebi povabim in lahko rečem avš kavo, avš navadno, avš irsko, avš roza. To je najboljši v glavici. In vsi skoli, kva? Kva? Evo, izvoli. Da ne boš umagala med pripravljanjem. Evo, jaz lahko manj še pijem te čase.
No, je slow sloth. Čak, dej no, jaz zdaj kva zadelam s tem avokado tam. Ja ne vem, kakaj koške ga boš narezala. Tehno veš. Ne sem tak, je tak iste kot ti. Ja, ja, se dehnem na ti, malo spavzak. Cool. A ti pa praviš, da si samska. Ja, ne, to se mi zdi pomembna informacija, veš, moraš to moraš čim večkrat deliti, veš, da pol, ko se mi zdi, da pol pritegneš samske, ja, veš, blizu sebe. Jaz res mislim, da se mene moški bojijo. Ja. Si, jaz bi se te tudi bala, če bi take stvari snemala. A veš, zato sem te vprašala, če ti je kaj rekel, pač, ne? A veš, ne? Tako dam lah. Vse, da bi me premagala. Ha? Tako rožico narediš. Aj, viš, ampak bo pa po konce. To zdi, kaj nekako v rožje spominja. Še dva bom dala. Cool. Sej, ka? Malo me čakaš. Ne, ti kar si zem čas, le, tekmovanje, nismo časovno meni na tekmovanju. Mogoče bo Dominiko zmanjkalo baterije na kameri, ampak lej, a ne? Aha, okej, okay, nas je gažna je pa filozofija, da si že zaključila. A še v šoli ful ne bili veseli tega, da testo hitro zaključiš. Ja. Ja, bo bi še pa enega dobila. A veš, tako, ko imaš A pa B, a ne, bo bi pač A izpolnila, bo bi pa B dobila. Ti bi jo ceno višala. Ja. A sem še kaj pozabila? A sezam še imaš? Limono bom še garsti se nekaj, ja. Da mi jo boljš. Okej. Okay. Sezam pa humus. Tu pa mislim, da imaš vse. Sezam imaš. Tukaj imaš le oboje. A, okej. Okay. Saj sem ti že pripravila. Ona mi je kar pripravila. Saj bo, imaš to ženska, imaš. Jaz imam ful roke. Glej, to si jo mi. Da ti nam vse napisala. Izvoli. Zrihtano? Ja, ker tu pobriš se, ja. Točno zato je. Vrhunsko. Takle. A si pa lahko, to je tudi fajn, ko se lahko pripravi zvečer, ker je hladno, pa imaš pa za naslednji dan za uslužbo, se zdrave neseš, oziroma še nimaš naslednji dan časa, lahko si pripraviš za dva dni naprej, je še čist okej, okay, ki misli tak, da moraš sada ja, neke druge. A si to... Ja, kakr holi. A že lahko... Ja. Lej, po občutku. Zdaj pa lahko tako diš. To sem hotla, veš. Ja. Sam ne bom, ker bo šlo vse. Ja. No, pa dajmo zaključni kader. Pika na i. Se vidi, da si tam bila masterchef. Maš. Kaj sta, daj nihi. Veš, ko smo mi to gledamo, ko oni kuhajo, pa si pišemo vse takole, da pa je lahko vprašanja postavljamo. Ja, ne ful lepa. Kul. Cool. A to grem pa zdaj preč, jo. Ja, zdaj vam tole naš Dominik še blizu posnel, ne, da bo lahko pol A, B. A veš, kaj sem story lahko naredim s tem? Ja, bomo, apsolutno pa naredim. Paš pa nam povedala, od koga je kaj, pa da oni glasujejo. Taj... Ja, kaj ga bodo videli, če bodo videli na kameri zdaj? A ja, to boš do pol, aha. Ja, zdaj bo story, zdaj aha, še ne okej, okej. Okay. Zdaj pol, jaz vam idem v bistvu tega probati, ne, ker moraš to poslikati. A kak? Moraš to. Dejma pokazati našmu Dominiko, to je to, Dominik zaključni kader, ki mi ne moramo zdaj to posnet, poslikat, postorjat in pol bomo jedle za kamer, da se ne bo videlo, ker je več pojedlo. Čeprav to bi bil moj prv McBang, a smela kdaj McBang? Ne, pa ti pa zdaj, da smaš. To je to. Ja, lej, kaj rečem, hvala, ker si bila z mano, hvala, ker si sprejela izziv, jaz še v bistvu v mojo daji nikoli nisi imela izziva, kjer naredi nekaj lepšega, ne? Vem, da bi bila zdaj skozi izzive, ker sem samo zavest dobila in veš, da vsakič imela fulavr. Prosim, spodi komentirajte, kateri poke bowl vam je bolj všeč. Lenka, Nastja, glasujte. Kao šti enka ali dvojka? Enka in dvojka. Po imenu. Hvala. In čau. Hvala tem. Čau.